V današnjih novicah med drugim razočaranje nad zavrnitvijo zakonskega paketa. Oktober je mesec požarne varnosti. Svetovni dan paliativne in hospic oskrbe. Lepo pozdravljeni. Še vedno odmeva zavrnitev 4 predlaganih zakonov, s katerimi so župani 11 občin Dolenjske, Bele krajine, Posavja in Kočevsko-Ribniškega območja želeli urediti razmere v težavnih socialnih okoljih. V jugovzhodni Sloveniji so to večinoma romske skupnosti. Država nas je pustila na cedilu, so razočarani in ogorčeni župani občin, v katerih živi dobršen del romskega prebivalstva. Spomnimo, sredi avgusta med parlamentarnimi počitnicami so v državni zbor vložili predloge za spremembo 4 zakonov in jih podkrepili z več kot 31.500 podpisi državljank in državljanov. Župani so se na odločitev državnega zbora odzvali v Kočevju, med drugim izpostavili, da s to odločitvijo država sistemsko zanemarja otroke, ki jih starši ne pošiljajo v šolo. Ker ko se ti rodiš staršem, ki so neizobraženi in ki so dolgotrajno brezposelni, tudi kot posledica neizobrazbe, si sam na enaki poti, v 95%. In to si Republika Slovenija v 21. stoletju ne bi smela privoščiti, še dodaja. Temeljna pravica, ki jo ima vsak otrok, je pravica do izobraževanja. In tem otrokom, ki ne hodijo v šolo, je ta temeljna pravica kršena. In ker ti otroci ne bodo deležni izobraževanja, jim je že vnaprej odvzeta priložnost aktivnega dela na trgu in tudi ne morejo postati polnopravni člani družbe ter prispevati k njenem razvoju, še opozarja kočevski župan. Jaz ugotavljam, da posluha za te predloge ni bilo, kot kaže ga tudi še nekaj časa ne bo. Sem pa zaskrbljen nad tem stanjem, ker to pomeni odtujevanje politike od ljudi, od realnih razmer in med ljudmi, med ljudstvom, če tako rečem, raste nezaupanje do države. Bojim se, da imamo, v našem pravu demokracije ljudi, ki nimajo v nekaterih segmentih stika z neko realnostjo. Očitno v tem trenutku se kaže na to, da ni volje in da nikomer ni mar. Na koncu koncem za te otroke, za te ljudi, pa tudi za nas ostale, ki sobivamo skupaj z romsko populacijo, ki se ne želi prilagoditi sistemu, temveč ves čas izsiljujejo, še dodaja. Župani opozarjajo tudi na varnostno problematiko. Sprememba zakonodaje je nujna, so si enotni. Ampak mi smo nepomembni. Za nami je približno 100.000 ljudi, ki so razočarani in ne vem, kdo bo njih potolažil in kdo bo njim zagotovil kvalitetnejše bivanje, ker mi s tem orodjem, še enkrat se vračamo na začetek konference, tega preprosto ne moramo narediti. V težavnih socialnih okoljih gre predvsem za problem nepismenosti, brezposelnosti, neplačevanja glob in neizvrševanja drugih obveznosti do države. Marsikje je življenje večine tudi že moteno zelo in to je bilo sporočilo, da je njihovo obnašanje pravilno in da naj samo tako naprej delajo. Mislim, da sporočilo ni pravo. Župani in županje 11 občin jugovzhodne Slovenije od vlade in državnega zbora pričakujejo, da do konca leta, kot jim je bilo obljubljeno, pripravijo nove zakonske predloge, ki bodo ustrezno reševali vse bolj perečo romsko problematiko. Na včerajšnji občinski seji so metliški svetniki potrdili polletno poročilo o realizaciji proračuna. V prvi polovici leta je bilo realiziranih skoraj 43% prihodkov in skoraj 33% odhodkov. V razpravi so se dotaknili obnove poškodovane strehe telovadnice osnovne šole Podzemelj. Vemo, da se zdaj prekriva tretjič. Upam, da se v času naših mandatov ne bo več nikoli. Poškodbe so bile tako hude, da smo presodili, da urgentno pristopimo k temu. Smo pa za samo kritino uporabili kritino Bavdar,
ki naj bi bila iz mnogo boljšega materijala kot v preteklosti in naj bi zagotavljala resnično to vodotesnost. Občinski svet je tudi potrdil letošnja občinska nagrajenca. Plaketo občine bodo ob občinskem prazniku podelili prostovoljnemu gasilskemu društvu Suhor, ki letos obeležuje 90 let delovanja. Ivanka Kraševec-Prešeren pa bo nova častna občanka. Glede na to, da smo dobili samo en predlog za častnega občana, seveda odločili za Ivanko Kraševec, ki je v Metliki odraščala, je zaslužna za dolgoletne uspehe na področju kulture in širjenja prepoznavnosti Metlike in Bele krajine. Komisija za podeljevanje priznanj in plaket za delo na področju športa pa je obravnavala en predlog, in sicer Gradaškega lokostrelskega društva Legende Kolpe. Se priznanje za delo na področju športa v letu 2023 podeli Maruši Šega kot perspektivni športnici. Tudi sklep za podelitev priznanja letošnji dvakratni državni prvakinji je občinski svet soglasno potrdil. Straški svetniki pa so na zadnji redni seji v prvi obravnavi potrdili odlok o podelitvi koncesije za izvajanje javne službe v zobozdravstveni dejavnosti na primarni ravni. Gre za program v obsegu 0,60 tima za odrasle in 0,40 tima za mladino. V juniju jih je namreč Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije obvestil o uredbi, s katero so bili razpisani novi programi na področju zdravstva, predvsem tam, kjer je bilo zaznati, da imajo ljudje najslabšo preskrbljenost. Po proučitvi so ugotovili, da so v Straži podhranjeni z zobozdravstvenimi storitvami, zato jih je zavod pozval, če jih zanima širitev programa. Seveda so potrdili, je pojasnila Andreja Kren iz občinske uprave. Most pa je bil predmet razprave na nedavni kostanjeviški seji. Za leseni most na severni strani otoka so tamkajšnji svetniki namreč potrdili spremembo investicijskega programa. Formalnost je predvsem posledica spremenjene dinamike črpanja 200 tisoč evrov nepovratnih sredstev, ki jih je občina za temeljito obnovo mostu pridobila na razpisu kulturnega ministrstva. Pobuda je prišla z njihove strani, da bi 100 tisoč dobili v letošnjem letu, 100 tisoč pa v letu 2024. Za gradbena obrtniška dela, po pogodbi vredna 735 tisoč evrov, bo občina iz proračuna namenila dobrega $500 milijona evrov. Na razpisu izbrani izvajalec del je s prvimi pripravljalnimi deli oziroma urejanjem dostopa do Krke že pričel. Postavci morajo plato za vse potrebno, kar rabijo, in potem bomo videli, kako bojo začeli. Tudi malo odvisno od vremenskih razmer, kako se bo Krka obnašala, saj vemo. Tako da je pa kar eno tako obdobje, da lahko v miru to naredili. Dela morajo biti po pogodbi končana do septembra prihodnje leto, a naj bi jih tudi na predlog izvajalca sklenili že bistveno prej. Dogovorjeno je, da do začetka turistične sezone, tam do maja drugo leto, mora biti most gotov. Obnova spomeniško zaščitenega severnega mostu bo stroški priprave potrebne dokumentacije, strokovnega nadzora in predhodnih raziskav po noveliranem investicijskem programu skupaj stala dobrih 800 tisoč evrov. Oktober je tradicionalno mesec požarne varnosti in tudi čas, ko se številne vzgojno-izobraževalne ustanove seznanijo z delovanjem služb zaščite in reševanja. Na osnovni šoli Leskovec pri Krškem so tako medse letos povabili domače prostovoljne gasilce in policiste. Aktivnosti v mesecu požarne varnosti so že ustaljene. Delamo tako kot vsako leto, se pravi najprej sodelovanje z lokalno skupnostjo, z osnovnim šolam, naše znanje širimo naprej na najmlajše, absolutno tudi s tem poskušamo dobiti kakšnega novega člana, ker je zelo, bom rekel, to popularno zdaj tudi klele. Gasilci smo vedno več vredni v skupnosti in tudi izkazujemo svoje znanje tudi naprej in radi širimo. Manca je tudi že sama prostovoljna gasilka. Ker rada pomagam in mi je to všeč, ker delamo take vaje, pa je zanimivo. Že veliko vem, ker že dolgo hodim, že 3 leta. Ostali pa so se ob prikazih tudi veliko naučili.
V bistvu, kako se življenje rešuje, koliko v bistvu dela morajo oni narediti in vsega tega. Mi je bilo zanimivo, ja. Recimo takrat, ko so rekli, koliko se lahko rešuje življenje, pa kako se lahko gasi požar, s čim, kako in tako naprej. Gasilski avtomobile in stvari, ki so pomembne pri požaru. S čim se kaj gasi, pa kaj je v avtomobilih gasilskih. Izkušen prostovoljni, kot tudi poklicni gasilec Rudi nam je zaupal tudi, kaj je tisto prvo, kar si ljudje, poleg življenja seveda, želijo, da gasilci rešijo pred ognjenimi zublji. Res zanimiva stvar je, da sploh ni važno nič drugo, kakor dajte mi prosim rešiti ven računalnik ali pa fotoalbum. Se pravi, na računalniku imamo vsi slike stare 10-15 let, se pravi spomini. Spomini so prva. Sploh ni važna kuhna, ni važen avto, ni važen denar. Računalnik za slikam ali pa fotoalbumi tam pa tam nam to povejo in to ljudje želijo, da jim nesemo ven. Letošnja tema meseca požarne varnosti so požari v naravnem okolju, a si gasilci želijo, da bi bilo, sploh glede na zadnja leta, intervencij v naravi v prihodnje čim manj. Že 17 let, drugo soboto v oktobru, praznujemo Svetovni dan paliativne in hospic oskrbe. Vsako leto ima drugačno geslo, ki nas opominja, da paliativna oskrba pomembno izboljša kakovost življenja bolnikov z neozdravljivo boleznijo in da mora biti, kot temeljna pravica, dostopna za vse. Ko slišimo besedo hospic, najprej pomislimo na smrt in umiranje, a velik del poslanstva hospic društev je drugje. Torej, človeka, ki ga nekako podpremo, da je zraven pri smrti, potem seveda gre v življenje kot drug človek in pravzaprav na svet gleda drugače, če hočete, sočutno. In ravno sočutna oskrba je geslo letošnjega dne paliativne in hospic oskrbe. Naša družba sicer postaja vse bolj sočutna do tovrstne tematike, nam zagotovi sogovornik, a v primerjavi z drugimi državami še vedno zaostajamo. Če bi se primerjali recimo z razvitimi državami, bi mi morali imeti v Sloveniji približno 10 hiš hospica, imamo pa eno samo, ki deluje v Ljubljani. So pa v društvu zadovoljni, da je novomeška občina prepoznala pomembnost njihovega delovanja, zato že razmišljajo o otvoritvi hospic hiše tudi na Dolenjskem, kajti diagnoza neozdravljive bolezni še ne pomeni konec življenja. Torej, seveda je ta čas, ki je še ostal omejen, pa vendarle ga je potrebno izkoristiti spet v najboljši možni meri. Prostovoljci hospica ustvarjajo pogoje za to, da so zadovoljene ne le fizične potrebe pri umirajočem bolniku, ampak tudi čustvene, socialne in duhovne, ter da so vključeni v oskrbo tudi svojci. Predvsem pa si prizadevajo, da bi, tako kot rojstvo, tudi smrt postala naraven del življenja, s tem pa naraven tudi odnos do umiranja in žalovanja. Tako so odmevale novice petka 13., ki se ga čisto pokrivem drži nekakšno koledarsko vraževerje. Naj bo večer prijeten in srečen.